Dane Zajc, Voranc. Osebe: Voranc Uroš First, Neža Petra Govc, Jernej Benjamin Krnetič, Žagar Walter Dragan, Murovčan Janez Škof, Katra Maja Sever, Simon Matija Rozman, prvi otrok Saša Miheličič, drugi otrok Mija Skrbinac. Nekaj idej za sceno. Prvo dejanje. Na odru je velik kup listja. Okolje daje vtis bližine gozda, ki moli tu in tam kako skrivenčeno vejo na oder. Po odru so razmetani otepi slame. Sem in tja so zloženi tako, da delajo steno. Ni še čisto dan, a sliši se tak ptičji glas in slama miglja v rahlem vetru. Murovčan se skopava iz listja. Hiše govorijo ljudi, ki prebivajo pod njihovo streho. Posebno govorijo veselje. V oknih ga vidiš. In veš, da sta se mlada ljubila celo noč. In čutiš, kako je hiša napolnjena z njunima telesoma, ki sta prežarčili zidove. Ampak ga je bolj malo veselja pod temi strehami. Hiše so raje žalostne. Na strehah se jim vidi nesreča, pa osamelost, pa krek. Da o smrti ne govorim. Da ne govorim o živalih, ki vejo v človeku več, kot si lahko mislimo. Posebno psi in mačke. Mačke najbrž skozi celo kožo čutijo človekovo naravo. Psi ves dan posnemajo svoje gospodarje, a zvečer se prikazuje nekaj, kar čutijo samo pasja čutila. In po noči. Nekaj takega, kot pol svetle prikazni jih tepe iz nevidnosti. Zato tulijo in jokajo. Zaganjajo se v mrak. Radi bi si grizli tisto, kar se ne vidi, pa špika njihov sluh. Svetloba se nesrečnih hiš ne prime na pravi način. Ne osvetljuje jih, ampak jih senči. Kot bi bila vlažna. Ali kot da je zgubila svojo moč svetlobino. V oknih kar naprej mežika mrak. Drevje od človekove nesreče podivja ali se posuši. Nesreče si dolgo ogledujejo hišo. Zaznamujejo jo svojim ogledovanjem. Jo zasenčijo s telesi. Še preden zasvojijo ljudi, so že dolgo v dušah zidov, okn, sten, v dušah orehov in živali. Nesreča je človekov zvesti prijatelj. Kot pes, kot mačka, kot glas človekov je nesreča. Naspal sem se, popotno bisago čez rame, pa hajdi. Pa je bilo mrzlo v listju, mrzlo, mrzlo, tisto pa tisto. Murovčan odide. Voranc in Neža na postelji. Voranc, Voranc, sanje. Zmeraj se ti sanja. Zmeraj praviš tako. Vsako noč me budiš sanjami. Vsako že ne. Skoraj vsako. Takšen si. Kakšen? Nočeš, da bi ti jih povedala, sanje. Sanje so sanje. Te niso takšne. Kakšne pa? Te nekaj pomenijo. Le kaj bi? Boš že videl, ko se bo zgodilo. Kaj veselega? Ti se le hecaj. Kar zapomni si, kar sem ti rekla. Dej no, dej. Ja, pa tudi dim je jokal. Dim? Ko sem s noči zakurila, je jokal. Jamral je s človeškim glasom.
Jernej je reklo. Jernej. Jernej, zmeraj samo Jernej. Zelo žalostno je jamralo. Odmisliti še dim jamra o njem. Bo že videl, ko bo. Takrat ti bom povedala, Sanje. Saj se mi ni sanjala o Jerneju, ampak ti nočeš poslušati. Ranjen je bil, zelo ranjen in žejen. Ampak ti me nočeš poslušati. Ti kar spiš, kar spi, le spi. V marčnih popoldnevih južni jezik liže sneg z jezikom gorkim. Nenasitno, kakor goveji jezik liže sol, preudarno neodjenljivo. Dolgo v noč se sape v vršičkih, tomažinove gmajne ne poležejo, sopejo skozi svetle špranje, skozi vejnata okna. V marčnih jutrih krivec se mrzlo oklene napuščal. Pomač je gode v svislih, ko greš po rezanico. Na vratih te prepiha svetlo, da je tvoja notranjost pometen prekucnjen koš. Opoldne se vrtinčijo prgišča listja napuljenega v rebreh spod snega. Sape godejo ves božji marčni dan. In ptiči letijo visoko in pšičasto pod scefranim suščevskim nebom. In ptiči pojejo precej korajžno. In vrane spletajo vence okrog smrekovih vršičkov. In voda, svetla igriva voda v steklenih kitah mezi stav v marcu. V marčnih popoldnevih tenko hrusta ledena skorja pod čevlji v senci. Bela usta na nebu pravijo, da ga ne bom več videla z očmi suhimi. Da dneva mavričastega ne bom gledala z očmi slepimi. Oči povožene, da gledajo v tla, mi usta vejasta pravijo. Da bo tiho sedel name roj, da bo lezel vame, me dolbel, da me bo votlil, me sesal, da me bo počasi pa zagotovo spreminjal, da me bo v kip trhlosti, v škaf, kjer je vse, kar je pest suhih druži, prisušenih na dno. Trkanje na šipo. Ja, kdo je? Najbrž se je vrnil Jernej. Jernej, si ti? Voranc, konja so mi ukradli. Kdaj? V noči. Dosem sem ga sledil. Si ti kaj čutil po noči? Nič. Čakaj, da ti odprem. Stopi noter. Nikar, mudi se mi naprej. Grem s tabo. Ti bom pomagal. Zakaj pa z njim? Le zakaj? Zato, ker moram. Jaz nisem upleten v to. Kdo ti pravi, da si? Jaz ne. Lahko je Jernej. Boš kmalu? Pohiti. Je zunaj mraz. Škripa. Noč zmrzuje. Jernej, to misliš? Jernej. Čeprav bi dal ne vem kaj, da bi ne bilo res. Preduro je bil doma. Precej bom, žagar. Preduro si rekla. Kje je bil prej in kam je odšel? Najbrž tihotapit v Ljubljano. Tihotapit, ja. Bojim se, da gre tisto po štirih, kar tihotapi. Grem. Nikoli nisi maral tega otroka. Zato si ga ti toliko bolj. Kam te je to pripeljalo? Kam? No? Bi raje, da bi ne do tja. Grem. Adio. Pravim ti, ne hodi. Če že misliš, da je res, kar misliš, bo tudi domov prišlo. Lahko doma pričakaš. To ti misliš. Si tukaj, žagar? Sem. Greva. Pojdiva. S čim se tolažimo, marca, ko se tepejo sape v višinah in pri tleh in njiva pokaže suha stegna. Pšenice je zamernik razsute v kotih skrinje, to bo za veliko noč. Ječmena je za pol meha, nekaj litrov ajde, pol mernika prosa. Turščica je še, oja, dragocena, nenačeta skrinja, polna puhlega zlata za koruzni duš, za mlečni zdrob, za mlečni sok. S čim se to lažimo marca, ko so drva pošla, ko nas voda skrbi v vodnjaku, ko v listnjaku ni več listja?
S čim se to lažimo, ko imajo otroci črne lačne oči, ko je živina suhih ritnic, ko kaže rebra kot raztrgana streha? Kot radodaren bog stojiš pred otroki. Tvoje naročje je prazno, tvoje srce je posušila dolga zima. Marca je pomlad neskončno daleč, ko si razrezal zadnji hlebec kruha. V praznih svislih brije veter. Kozovca se prestrašiš, ko greš mimo. Kaj boš stisnil iz suhih možganov marca? Kaj boš, da poravnaš račune, ki si jih napačno seštel v daljni jeseni? Kaj za hudiča? A, ja, spal sem tukaj. V listju? V listju, ja, v listju. Se ne prehladiš? Ja, se ne. Pobralo bi me v dveh dneh, če bi takole. Mene ne. Na senik bi šel v kakšno šupo, ne? Je bolje pod drevesi. Bolj zdravo. Tisto ne, tisto. Bolje je biti z drevesi. Kaj ti bo drevje? Drevesa so moji bratje in sestre. Pa tudi matere in očetje. Pravijo, da si ubil mater. Ljudje pravijo. Ljudje vse pravijo. Kar hočeš, pravijo. Odkot si se vzel? Nobeden te ne pozna. A jaz? Od drevja. Beži, no. Jaz sem od drevja. Bolj drevesen sem kot človeški. Hecaš se, ne? Če dolgo tiho sedim pod drevjem, postanem drevo. Tudi skala. Lahko mislim z mahom porasla skalo. Lahko kamen. Človeka bolj težko mislim. Ja, beračiš pa med ljudmi. Takrat sem tudi sam človek, ampak majcem. Zvečer, ko greš mimo hiše, se ti zelo mudi. Mudi, v gost. Delavni si nikoli vidim, ko gledam tvoje roke. Dolgi prsti, fini. Zakaj bi ne delal? Delal pa ne bom. Tega pa ne bom delal, ne. Vsi delamo. A vidiš, jaz rad delam. Oslepite, ogluši delo. Nič ne vidiš, nič ne slišiš. Vidim svoje. Kaj ti vidiš? Čas vidim. Različne časove. Pa molk, pa glasove slišim. Kar ti ne vidiš, vidim. To ni nič, kar praviš. Tebi se meša. Saj? Kadar se mi meša, sem drevo. Tole drevo, ki ga boš posekal, sem bil si noči. Pa si vedel, da te bom posekal? Vedel to pa, vedel. Kako si vedel? Te je bolelo vnaprej? Bolelo. Drevesa so drugačna, samo rasajo. Nič jim ni žal. Aha. Nam je žal. Tudi za drevje. Vam je, meni ni. Tudi zate ne. Zame. Brusi se zate. Brusi se, Kira. Zelo blizu. Usivajo. Tvoj pes, maček. Tvoja hiša ve. Je komu žal? Žal? Niso ljudje. Je tebi žal? Jaz sem drevesen. Mislil sem, da mi boš povedal kaj pametnega, pa te ne premaknem. Nisem pameten. Posekaj svojo smreko. Kar posekaj. Ko stopiva med senčnate smreke, pravim Bog in sveti križ Božji. Ko odloživa žago in sekiro in kajlo, ko se slečeva, ko sedem in zakadim, ko vstaneva, ko pogladim toporišče sekire, ko pljunem v roke, pravim, Bog in sveti križ Božji, pa začniva. Ko stojiva vsak na svoji strani debla, ko spodsekavava, da gost odmeva od udarcev sekir, ko ječi odmev v vršičkih, ko se odbija od skal in grabnov, ko spodsekavava smreko.
Ko vzameva žago, ko poklekneva, ko si puliva spod kolen kamenje in suhljat, ko zapoje žaga, kako zapoje žaga. Zdaj še visoko poje na začetku, potem poje nižje pa nižje, ko se zajeda v deblo, ki diši žaganje. Ko se glas preliva med debli, med smrekami se glas, v grabnih se glas mirno petje žage, zbor žage v gozdu dolgo poje. Ko vstanem, ko nastaviš kajlo, ko tolčem sekiro, železo ob železo, glas železa v glavi, glas v rokah, glas v kosteh brni, kričavi glas, ki se hitro razširja. Ko še enkrat tenki glas kajle, ko železna ušesa sekire v mehko deblo, ko se zgane smreka, se nagne, bijem hitreje, ko pada, ko vrši skozi zrak viharno, ko lomljenje, hreščanje pade v top udarec. Ko vzameva sekire, ko klestiva, pravim, Bog in sveti križ Božji. Najbrž je zavil s poti. Aha, tukaj. Tukaj je sled v listju. Čez rebr gre. Ne vem, zakaj gre v dolino. Najbrž je koga srečal. Tako misliš? Ne vem, zdi se mi. Tu se je ustavil. Najbrž je počival. Ni se mu mudilo. Misliš, da ima orožje? Kdo bi vedel? Počiva še midva. Oh, hudič, če je že šel čez Savo. Kaj bova potlej? Misliš, da dela za komuniste? Ne verjamem. Pravijo, da ne smejo krasti. Ja, ampak če dela, potem je najeno iskanje zaston. Računam, da po dnevi s konjem ne more daleč. Toliko časa ni imel. Sledi so sveže. Tudi dan je že. Prekleto mrzel dan. Burja in sneg naletava. Kar stopiva. Če začne gosteje, bo zakril sledi. Jaz mislim, da je švercer. Kaj praviš? Kako naj vem? Švercer, kaj pa? Ampak pred nočjo ne more čez. Tudi sam ne, kaj šele s konjem? Kateri hudič ga je pripeljal ravno k meni? Ja, si ga kaj čutil? Psi so lajali po noči, ampak hlev je kar precej stran. Pa se nisem zmislil, kaj bi bilo. Pa policijska je. Noč pa ima tudi svojo moč. Mislil sem, da so komunisti, ampak ko psi le niso odjenjali, sem ustal pa pogledal v hlev. Si misliš, kako sem se ustrašil, ko sem videl, kaj je? In si ga kar takoj sledil? Ja, mesec je bil. Ko sem videl, kam zavija sled, sem precej uganil smer. Konjska kopita se poznajo. Pa tudi to sem uganil, da gre proti Murovici. Mislil sem na komuniste. Pri tebi je zavil drugam. Neža, Voranc, Jernej. Sem mu rekel, vrni se k meni, da bova podirala smreke. Ko vidim tvoje življenje, ko vidim tvoj prelomljeni križ. Rekla sem mu, v partizane bi šel. Čakali so ga dvakrat, da bi šel z njimi. Le čemu? Zakaj bi hodil v hosto? Lahko jim prinesem iz Ljubljane cigarete. Lahko prenašam pošto, bo več koristi od mene. Sem mu rekel, bi pomagal na polju. Kamenje bi skopal, ki ga nisem sam utegnil. Kamenje najrujem, polje obdelujem. Kje pa? Svet me čaka. Čakajo me moje poti, boljše od vajnih. Ali mi nisi obljubil, da boš drugačen, sem rekla. Ali mi nisi obljubil, da boš tak, kot je treba, sem vprašala. Kakšen? Kakšen naj bom? Ali te nisem lepo učila, sem vprašala. Ali ti nisem prepovedal pajdašenje z barabami, sem vprašal. Kje pa, sem rekla. Samo, da ni domač, pa je imeniten. Samo, da pride kakšen farkolin, pa si že vas v luftu, sem rekla. Saj ni nič hudega, mama, saj te imam rad. Saj ni nič hudega, ata. Saj te ubogam, če moram. Boš opustil tihotapljenje, sem vprašala. Boš videl, kam te bo to pripeljalo, sem rekel. Samo še 2-3krat stopim čez mejo, mama. Potem zapustim to druščino, ata.
Samo zdaj le, ko imam pred sabo veliko kupčijo. Boš potlej šel v hosto, sem vprašal. Boš šel? Obljubi, sem zahtevala. Potem bom šel kamorkoli hočeta. Tudi tako daleč, kot je šel brat, če hočeta. Grdo govoriš, smrkavec, sem rekel. Led je rasel med nama. A zdaj boš nakopal njegovo smrt nama na glavo. Boš zdaj to naredil, sem rekla. Ne razumeta. Čisto nič se nismo razumeli. Vse vama obljubim, karkoli hočeta, samo še to pot me pustita. Fant, ni dobro, kadar takole siliš. Kar spomni se. Zmeraj je bilo narobe, kadar si takole silil, sem rekla. Če ne morem drugače, mama, čakajo. Čakajo name. Kaj pa doma, sem rekla. Kolikokrat si snedal besedo, ki si jo dal doma. Tista nič ne pomeni, sem rekla. Ne. Zate velja samo tista, ki si jo dal svojim barabam. Samo tista je sveta, sem rekel. Spat grem, je rekel. Lahko noč, je rekel in odšel. Svetlika se slama, ki jo pleteva v kite. Molk je v prostorih. Maček se pretegne in zaspi med predenjem. Pes zarožlja z verigo pod oknom in globoko zazeha. Vsak svojo kito pleteva ob petrolejki. In včasih se zdi, da slišim glas svetilke, ko z nezemeljskim zvokom govori s tišino. Potem rečem, zmeraj je bil tak. Potem reče, ti ga nisi maral. Vsak svojo kito pleteva in slama se sveti svetlo, se sveti rumeno. Slišim njene misli, berem jih v njenem dihanju, ki je v prostoru. In kadar predene nogo, je kot da bi domislila misel, kot da bi našla novo, ki jo pravkar začenja upletati v slamnato kito. Čutim, kako ji veka v prsih. Samotnost rase med nama. Od takrat poredko prihaja domov. Kadar pride po dnevi, se skrije v svoje gibe, v pogled, v nasmeh, za nikogar nima oči. Zasute so njegove oči z mnogimi drugačnimi opravki. Svetom, z dolino, dolino so zasute njegove oči. Slišim njegove korake po noči, ko se tatinsko splazijo v hišo. Takrat vem, še živi, še zmeraj lahko pride. Še zmeraj me lahko pokliče. Pokliče, da ga stisnem na srčno stran. Joj, oči, kan sem jih zgubila, da bi me spet pogledale. Kako so luknjasti, kako črvivi dnevi, ko vas ni. Balada o materi. Nekega nedeljskega popoldneva. Nekega kmečkega popoldneva našega se je zasvetlikala njena židana ruta na poti od Svete Trojice sem. Nad pašnikom, kjer so godli murni, je prišla svojo hčerko Evkližovko, je prišla svojim sinom Lojzetom. Ošabno je prišla z moško hojo. Mama, ne hodi blizu. Mama, ne podiraj sončnih stebrov nedeljskih, ne. Sedeli smo zunaj pod brajdo. Šli so mimo nas, niso nas pogledali, niso nas pozdravili. Samo tašča je gledala. Gledala je nepremično. Niso ji utripale veke. Srepele so ji oči zeleno. In takrat sem se zavedela. Hoče ubijati. Krvi hoče ta stara. Zavili so v hišo. Mož jim je zastavil pot, rekel je. Kam, mama? Nazaj, mama. Pogledala ga je s pogledom zelenim. Zeleno ostrino ga je prebodla z bliskom zelenim, zasajenim v srce puščave ga je pahnila od sebe. Opotekel si se, pa zajamral. Jej, mama, zakaj, mama? Videla sem, kako si ranjen. Slišala sem, kako klokota črna kri iz nevidne rane, kako se razliva po tvojem prosojnem životu.
Šli smo za njimi. Stopili smo v hišo, ki je bila tuja, ki je bila nastanjena z zelenimi ostrinami. Videla sem, kako so preplašene reči, kako so preplašene nečke, kako so grde podobe ob spakedranem križanem. Videla sem, kako šviga med zidovi, kako divja sla, ki bo ubila. Nič nisem več rekel, ker so se besede naježile od crknjenega ježa, ki bode v grlu. Ona pa kot da opravlja veliko mašo, kot da bo zdaj le počila od pridušene zatajevane moči, ki jo je kotila v dolgem molku. Vzdignila je krilo, da so se pokazala gola stegna. Ali sem mislil, res zagledal tamle luč sveta med temi stegni. Sedla je na mizo in takrat je počil iz nje tuj glas. Glas groba, glas suše, že je glas. Glas razpoke. Prekleta bodi ta hiša. Prekleti bodite travniki in njive. Prekleta živina, prašiči prekleti. Prekleto mleko, ki ga bojo pili za to mizo. Prekleto. Preklete črepinje, iz katerih bojo jedli. Preklet bodi tvoj rod, voranc. Prekleto bodi seme, ki ga skrivaš v ledih, prekleti tvoji otroci. Prekleti naj bojo njihovi otroci. Ven, ven, iz hiše ven, ženska tujka, ven iz moje hiše. Stran z moje zemlje, ženska, s poti, da se mi roka ne posuši od udarca. Bil je ubit. Nemoč se je razlegala iz njegovega vpitja. Tak glas, ki nikamor ne seže, je vpil. Nisem mu dala opore. Nisem. Pod mojimi prsmi se je zganil jok ranjenih otrok. Brezupno znakaženih otrok mojih, zadetih, poklanih zelenim mečem prekletstva, zelen rod prihodnosti zgneten v kepo, ranjen. Ranjen. Roke sem položila na trebuh. Tja, kjer jih nosimo, da bi jih zakrila otroke. Pa so bile roke kot iz snega. Mrzle kot sneg. Občutljive kot sneg, ki ga zdeluje vroča sapa na južnih rebreh. Kadar ata odide zvečer, so njegove kosti vsak sebi. So njegove kosti posamezne. Je hoja iz mnogih gibov. Njegova ramena so krila potrtega ptiča. Počasi odhaja po tenki spomladanski travi. Kosi pljujejo okrog njega žvižge, žvižge. Strnadi cvrkotajo steklenimi kljuni. Ščinkavci se zibljajo v gugalnicah iz petja spletenih. Počasi odhaja, zelo počasi. Murovico prekriva molk listja, molk hoje divjadi, molk smrek visokih, molk molkast. Kost komovca se opre ob kost kolena, ko ata sede na češnjev pan. Ptiči so potihnili. Sultan ne rožlja z verigo, živina tiho prežvekuje. Perjadi silijo veke čez oči, čisto blizu in daleč in dalje si jamrajo večerni zvonovi. Z jezikom natančno slini papirček. Zaiskri se prijazni plamen, osvetli koščeni obraz, zapleše po visokem čelu. Potlej brli v njegovi roki ogorak in noč že prihaja, že se mrači. Že veter nočni s tenko ostrino zbuja glaske iglic, iglic, iglic. Že napihuje v smrekah meh iz sopenja nočni veter. Puhli meh noči. In kot zvezda zažari ogorek na češnjevem panju. Zdaj je ata kepa molka, usajena v črno peč tišine. Voranc, Neža. Kar sam si je odrezal kruh, ta star.
Ali mu nisem prepovedal, mu nisem rekel, da se njegova roka ne sme dotakniti mojega kruha? Mu nisi rekla tega? O, sem, pa še marsikaj drugega tudi sem mu rekla. Kaj pa ta star? Samo z roko odmahuje, kot bi podil muhe. Sem gluh, pravi. Nič ne slišim, pravi. Prekleti mrlič. Ali ni sramota, da ga morava rediti takega, ki že zaudarja? Ga gledati, kako vas dan tišči svojo ritk peči, pa naj bo mrzla ali vroča peč. Ja, zdaj mu je dobra peč, ki sem jo jaz sezidal. Kar gnije in mrmra svoje mrličevske besede sam sabo. A misliš, da se zgane, če mu leze bolha čez obraz? Zdaj se ne zgane, zdaj ne. Zdaj je kar miren. Ampak, če bi ga videla prej... Videla sem, zadosti sem se ga nagledala. Rekla sem, da pri živem telesu gnije. Sem mu rekla, da bo sodni dan trobil. Da na to čaka v tej prekleti bajti. A zdaj bo še kruh jemal, ko ga za otroke ni dovolj. Zdaj si bo s kruhom postregel, gospod. Povedano mu je bilo, da je svoje zapravil, povedano mu je bilo, da naj se drži svojega kota ali naj gre. Ta že ne bo šel. Ta ne bo šel nikamor. Ta bo tebe in mene pokopal. Kakšne zobe ima? Jih imaš ti? Nimaš. In kruh bo jemal ravno takrat, ko ga zmanjkuje. To je tako zato, ker ni nobenega ključa pri hiši. Zato je tako, ker je vse odprto. Kruha ne bom zaklepal. Kruha ne bo nobeden zaklepal pri nas. Sramota je zaklepati kruh. Potlej mu ti reci. Ti mu povej, kar mu gre. Saj je tvoj, a ne? Ne spregovorim več besede z njim, saj veš, da je ne. Da je nisem že 7 let spregovoril, pa je tudi zdaj ne bom. A jaz naj govorim, jaz na jezikam, naj se obadam, naj perem rjuhe, pa srajce, pa gate smrdljive, da si mi želodec obrača, ti boš pa lepo molčal 7 dolgih let. Saj si mu povedala, ne? Saj si mu rekla, kar mu gre, si mu. Saj si slišala, kaj ti je odgovoril. Ja, tako sem upila, da so se vrane splašile v Tomažinovih smrekah. Pa se drži za uho, mi ga nastavlja pod nos, pa gluh sem. Ne slišim, nič ne slišim, upije. Ne sliši, kadar noče. Sama žlehtnoba ga je. Če bi to vedela, kar danes vem, nikoli bi me ne dobil. Pa so mi pravili ljudje, svarili so me. Ne hodi v tisto hišo, so žleht ljudje v tisti hiši, to so mi rekli. A že spet. Pa sem bila trapa za telebana. Ja, spet, da boš vedel, da bi me vsaj ti ubogal, da bi pustil to bajto, da bi odšla, kjer bi bila brez tega mrliča na svoje, na ravnem. Pa nisi hotel in nisi. Kar še ni, je vse lahko. Zdaj, ti, Voranc, ti ne boš šel nikamor, od tot si preveč privezan tu. Samo na kaj si privezan, bi rada vedela, na kaj? Na tega mrliča? Ti ne. Ti ne boš šel nikamor, pa tudi storil ne boš nič, kadar bi bilo treba kaj storiti. Kar zapomni si, kaj sem ti rekla zdajle. Ko se razkadijo meglice, vidim domačijo na vrhu gore. Trdno domačijo s trdnimi poslopji. Takrat si mislim, dokler bom videl dim nad tvojo streho, tudi v moji peči ne ugasne ogenj. Dokler bo v tvojih piskrih vrelo mleko, tudi moje hiše ne odnesejo metulji ognja. In bi zavpil ti, od veselja ti zaklical, čez široko dolino bi zavpil, si še, se še držiš na svislih hriba. O, še prižigaš luč v glavi hriba, še je mirno moje srce, ko vidim, da sva dva na višinah. Dva na samoti, dva, ki kljubujeva postavam, ki se kradejo okoli naju, ki naju vohajo. A tudi tebe zalezujejo. Tudi tebi brskajo po hiši, tudi tebi razmetavajo beračijo hribovsko. A tudi ti visiš na nitki, ki jo vsak trenutek lahko prestrižejo njihove zlovešče škarje. O, nazadnje si le prišel, si se primajal, si se privlekel. Sem se privlekel. Se boš odvlekel tudi v posteljo. Ne bom se odvlekel v posteljo tudi. Boš rogovilil, boš zdaj le razgrajal, kot ponavadi štacuno boš delal, ne? Mojo večerjo mi daj pa moje kosilo, tudi moje kosilo postavi na mizo. Ne bom ti postavljala.
Nič ti ne bom postavljala na mizo sredi noči. Jaz pa pravim, da boš. Pravim, da boš postavila večerjo na mizo. Že začenjaš, kar le daj, o, le daj. Vsaj večerjo mi boš postavila na mizo, vsaj to boš postavila. Nastavila mi boš večerjo, ker si moja žena. Ti kar daj, ti kar govori, ti kar razgrajaj. Bom razgrajal. Žena mu ni dala več, mož pa dal je mošnjo preč. O, le daj, otroke boš zbudil, da bojo videli, kakšen si, kar. Glej ga, junca rezanga. Pojem pa lahko, pojem, ne? Otroke boš pohujšal svojimi svinskimi pesmimi, še to boš storil, ja? Žena mu ni dala več. Si spet vse zapil, si zapil ves denar, si ga pognal po gostilnah, ha? Sem ga pognal. Jaz se naj raztrgam po njivah, prašiče opravljam, živino opravljam, zato da lahko služiš denar za pijačo, ne? Mož padal je mošnjo preč. Prodaj, ampak jaz bom odšla. Odšla bom v vodnjak. Spila lizol bom spila. Vrat si bom prerezala. Obesila se bom. Kam te, hudič, nese s to žago? Boš drva žagala? Drva, ja, drva, pa še kakšna boš že videl. Nazaj v posteljo. Nikoli več v tvojo posteljo, nisem tvoja dekla. Spat sem rekel. Opa, tudi tvoja kurba nisem. Pojdi nazaj, prehladila se boš zunaj. Kam, bosa, pa v srajci? Nazaj sem rekel. Videl sem mamo v sanjah. Sem videl, kako si je prerezala v sanjah žilo na vratu s krušnim nožem v sanjah. Videl sem jo na rjuhah v sanjah, kako ji teče kri iz dolge rane v sanjah. Iz oske grde rane ji teče v sanjah. Videl sem jo, kako si stiska v sanjah kri iz rane, ki je bela rana v sanjah. Kri, ki noče curljati v sanjah. Videl sem mamo v sanjah, kako se sklanja nad svojo rano v sanjah, kako jo ziblje, kako jo doji s krvjo v sanjah, kot da je njena rana nebogljen otrok v sanjah. Kot da je njena rana naša nova sestra v sanjah, s katero se bomo igrali v sanjah, ko jo bo odstavila naša mama. Videl sem mamo v sanjah. Ko sem se zbudil, sem videl, da hlastam po nočni vodi, da so usta polna, grlo polno, pljuča polna teme, ki je ne morem spljuniti. Drugo dejanje. Kup listja ostane. Čez velik del prizorišča je spletena mreža iz rastlinja in listov. Veje, ki bodejo v prostor, so zelo črne. Bližina gozda je bolj očitna. Prostor je visok in temen. Žagar, Voranc. Sled se je zgubila. Tukaj je listje na debelo nastlano, pa rubida. Da pridem do tebe, da pogledam. Prekleti srobot me je ujel. Ga odvozlavaš, pa trgaš, pa nič. Čez dalje več ga je. Tamle je 6 let, tukaj pa ni več. Listje je, ampak čisto nedotaknjeno. Tukaj še nobeden ni hodil. Včasih se sledi poznajo samo pod listjem. Kopita in take sledi od težjih živali. Bom pobrskal, malo ga bom razkopal, to listje. Huj je gnilo to listje, pa žuški, pa nekakšni črvi so tudi notri. Čakaj, da se sfnotam iz tega srobota. Me kar grabi, kar ne spusti me. Kot muha, ki čaka na pajka sem. Kar kopljem, pa nikamor ne pridem. Samo listje, sama trhlovina, sami črvički. Ali me še vidiš, kje sem? Vidim te, ja, tudi slišim te. Zakaj ne prideš, da bi pomagal? Ne morem. So močni tile sroboti, ki me držijo. Potrgaj jih, potrgaj. Saj jih trgam. Tudi rujem jih, so kar brez konca, kar cela reber se vzdiguje z njimi. Na, kaj pa zdajle, kaj praviš? Speljal naj je lump, to pravim. Preklemansko. Midva se tukaj matrava,
On pa veselo jaha konja, mojega. Vzdignilo me je od tal, srobotje prekleto. Le kdaj se je tako razraslo, kdaj je dobilo tako moč? No, ali bom kar takole bingljal, mi ne boš pomagal. Ja, zdaj pa še to. Zdaj ne še tebi pomagam. Zdaj ne še tebe rešujem, ko vidiš, da kopljem, da nimam časa. In misliš, da greš proti svojemu cilju, misliš. Misliš, da je cilj že blizu, misliš. Hitiš, oja, hitiš, da se boš spočil, hitiš. Na cilju se boš spočil, oja. Pa ti cilj zakliče iz trhlega obraza. Iz grla tvojega sina ti reče cilj. Cilj reče, boš kmalu, me boš kmalu izsledil, me boš kmalu dohitel, ko tako sigaš. Jaz nisem tu, jaz sem tam. Jaz nisem tam, sem tu. Jaz sem tu zgoraj. Sem se usedel med vrane. Našel sem vranjega očeta, vranjo mater sem našel, vranje sestre in brate. Hej, me še iščeš? Vse, kar je iz vode, se posuši v tvojem telesu, ko slediš svojo kri. Vse, kar je iz misli, crkne. Kar je iz ljubezni, pa takega skrepeni. Jej, kam, kam, oči, ali še kaj vidite, oči? Suhimi zrkli še kaj gledate, oči? Z usnjatimi vekami še kaj najdete, oči? Posulo se je listje, ki sem ga nakopal. V luknjo se mi je nazaj sesulo to listje gabrovo, ki je kot oglodan metulj. To listje bukovo, ki je kot krila kakega crklega hrošča. To listje kostanjevo, kostanjevo, kostanjevo dolgo, kjer je toliko kostanjev. Voranc! To listje je javorovo, to široko s črnimi pikami, to drobno listje jesenovo. Na, pa še trepetlika, tudi trepetlika je nekje, kaže. Povej no, kje je trepetlika? Voranc! Ja, Voranc, kje pa si? Ujel sem se. Ujel sem se v to strobotovino, v to past. Ali se ne moreš odfnotati? Ali nimaš noža s seboj? Ne, noža pa nimam. Kdo bo mislil na nož sredi noči? Na, ti ga bom jaz dal nož. Na, ti ga bom jaz vrgel nož. O, zdaj bo že šlo. Z nožem bom že kako. Jaz pa kar kopljem, pa kopljem. No, takole je pa šlo. Ali si kaj skopal, si jo našel kako sled? Nič nisem našel. Ti, kaj je tole? Ali je to človekovo, misliš? Kaj, če je človekovo? Vse, kar delava, je človekovo, a ne? Ne, tole sem rekel, tale kost. Čigava je. Kost? Kakšna kost? Ti bi že lahko vedel, se si tu doma. Ali ne, da bi lahko kaj vedel? Kako naj bi jaz vedel, Žagar? Odkot naj bi jaz vedel, misliš? Saj tukaj ni mogel s konjem. Saj bi se mu kon tukaj skotalil po bregu. Kaj praviš? Samo čas zgubljava, to je. Greva nazaj, pa poiščiva sledi od tam, kjer se še poznajo. Bom to kost raje zakopal. Kar naj v miru počiva koščica človekova. Saj gotovo krščena. Jej, kaj bom. Kaj bo še? Voranc, Neža, poznaje otroka. Planine so prišle čisto blizu. Bel hlad je sklesan na grintavcih. Grozdje večera je višnjevo na nebu. Kaj si rekel Mohorju? Nič posebnega mu nisem rekel. Gorske glave so šinile v večer. Modrina se je strdila na nebu. Si mu rekel zaradi tistega? Zaradi česa? Zaradi obešenega gestapovca, saj veš. Sem mu rekel sem. Stene, ki so se pobotale z nebom. Stene, ki so prišle v bližino s prižganimi oltarji. Pa ga bojo sneli ali ga ne bojo? Karkoli je počel, zdaj je mrtev.
Z mrtvimi je treba drugače, ker so kar naenkrat drugačni, kar svoj prav najdejo. Ga bo že Bog, če ga bo. A veš, da visi na Murovici obešenec? Ja, že mesec visi. Bi si upal tja? Pokaj? Jaz že ne. Me lahko Nemci ujamejo. Nemci? Vse jih ni tam. Nočejo ga pokopati. Naj kar visi, pravijo. Zakazan, ne? Ker je ljudi pobijal. Najbrž je že okostnjak. Tako hitro? Ja. Kadar je veter, žvenklja takole. Tik, tik. Lisice mu grizajo prste na nogah. Saj nič ne čuti. Obešenci pokažejo jezik. Lažeš. Pravijo. Tako jih stisne za gotanec, da ne morejo drugače. Kar pokažejo ga. Muhe lezejo po njem. Usta pa ven. Na Murovici je veliko muh. Celi roji so mesarskih. Te je kaj strah? Precej. Pomisli, če bi prišel tak ves obžrt, pa bi rekel, vode, vode. Saj ne more. Muhe so mu požrle jezik. Otroci, večerjat. Pravzaprav nič ne more. Straši lahko. Samo straši lahko. To ni prav, pa ni prav. Ti nikomor nič ne rečeš. Saj sem rekel. Smejal se mi je. Rekel je, da visi za ustrahovanje. Oltarji gora črnijo hitro, temni zlato hitro. Hitro se lušči starih gorskih obrazov. Hitro padajo zlate luskine v noč. Svetniki v oltarjih so nespoznavni. So kakor iz dima, kakor iz cun, kakor strašila so, kakor da se norčujejo iz naših oči. Tuje so gore, ki so prišle danes pred naš prag. So kakor belo vpitje v temnem gozdu. So kakor samota. Ne tista, ki tiho popotuje po žilah. So kakor samota, ki je bila pred nami, ki bo samota brez nas, ki ji nismo potrebni. Samoti. Nič nisi uredil, že vidim, da ne. Že zaradi otrok bi moral, pa nisi. Žagar, Voranc. V dolino se je spustil. Zdaj sva že blizu hiš. V tej vasi so žandari. Jih rabiš, žandarje? Prej ali slej jih bova rabila. Sam ga ne morem prijeti. Postava je postava. Samo postava mu lahko vzame konja. Ali je oborožen? Kdo? No, tat, ne? Ampak žandari so nemški. Sam mu ne morem vzeti konja. Ali je oborožen? Kaj pa vem? Tukaj se je nečemu izognil. Najbrž je koga srečal. Zdaj ni več daleč. Ja, pa je na konju. Ali je oborožen? Kako bi vedel? Če je oborožen, ga bojo ustrelili. Kdo? Žandari, ne? Bo šel res po nje. Če je oborožen, lahko naj postreli. Spet se je vrnil na pot. Aha, tukaj je zajahal konja. Kako ga je gonil, hudič? Mojega konja. Pojdiva, brž. Ti kar hiti, jaz sem kratke sape. Stopi, no, stopi. Voran steče. Njen trebuh je oblečen v najtanjšo svilo. Njen trebuh je čudež svile pod roko. Njen trebuh je v prozorno kožo oblečen. Žari v spreminjasti svetlobi. Kliče ustnice. Vlažno dotikanje jezika, ki se tanša na svili njene kože. Balada o Bogu. Sekire sem brusil tisto jutro. Zvonilo je 7. Sonce je zidalo hišo dneva v smrekah iz širokih stebrov svetlobe. V mir in tišino sta prišla s prešernim petjem. Sta se pripeljala na vozu s konji. Konji.
od tiste strani, odkoder prihaja svet, šumen, klepetav, zahrbten. Svet se včasih pripelje od tam, iz smeri sveta. Šla sta v hišo, v mojo hišo sta stopila brez pozdrava, brez besede sta začela odnašati reči. Sem rekla, kar odnesi, kar vzemi. Nazaj ne boš nikoli prinašal več. Ker ne boš prestopil praga te hiše. Naselila sta hišo s klici, s kletvami, s kriki iz grla, s kriki iz glave, naježenimi. Sem rekla, te postelje ne boš. To je moja postelja. To posteljo pusti, sem rekel. Že sem upil, že je upila Neža. Pograbila sta me. Oče me je za roke, trdo kot obroč me je stisnil. Brat me je s prsti kleščastim izgrabil za vrat in davil me je. In davil me je, da se je sapa zgostila v tenek curek iz prahu, ki žge pljuča. Svet je bil rdeč, z rdečo barvo namazan, v kri potopljen, ko sem se spomnil. Sekira, tenko nabrušena sekira, tik za tabo. Rešil sem desnico. Desnica je mislila sekira. Desnica je neskončno dolgo prijemala sekiro za hrbtom. Vzdignila jo je tako počasi, kot se vzdiguje sonce v mrzlih jutrih. Udari, voranc! Udari! Že sem hotel udariti, ko je neka druga roka, neka bela, vsemogočna roka prijela toporišče. Ko je nek drug glas, ki je bil zelo sam v tišini, zelo povsod v tišini, na vseh straneh tišine je spregovoril. Ne, voranc, ne. Roka, ki je držala sekiro, ni dokončala udarca. In tisti hip sta me spustila. In tisti hip sta odskočila oba, kot da sta zagledala gada. In tisti sam samotni hip sem stal pred njima in vedel, da sem zmagal z udarcem, ki ga nisem udaril, z udarcem, ki je šel skozi moje meso in ga prešinjal z belimi ostrinami sekir. Sekir. Enkrat samkrat se Bog prikaže človeku. Enkrat samkrat ukaže Božji glas sekiri. Simon Murovčan. Čebele lahko poslušaš zelo dolgo. Pomakneš si klobuk na oči, da nič, zares nič ne vidiš. Pa jih poslušaš. Pojejo zelo ubrano. Kot da so prišla vsa tista leta k tebi, pa še tista, ki so in tista, ki bojo prišla za tabo. Pa se prepletajo v kolobocijo, ki enakomerno brenči. Včasih pihne veter v češnjevo krošnjo, ampak samo kot dih otroka, da se veje zganejo kot v spanju. To je tak čas, ki traja vsako leto kakšno uro. A počivate, oče? Počivate? Kaj si rekel? Češnje bojo letos, ko tako lepo cvetejo. Bolj na glas povej, če misliš. Ob takemle brenčanju se spomnim na nedelje, ko sem bil še mlad. Se tudi vi kdaj spomnite mladosti? Mladost? Vse skupaj ni več res. Vse priče so zginile. Sami mrtvaki so tam. Sam sem tam, ni za človeka. Veliko sveta ste prevandrali, pravijo. Ah, svet, svet, kadar ga boš toliko videl, kot sem ga jaz, se boš lahko pogovarjal z mano. Veliko otrok ste imeli. Nič ne slišim. Kje so vaši sinovi? V Ameriki, ne? Ja, razen tegale pa še enega, ne? V Ameriki sem zdrsnil pod led.
Tega ne marate, voranca. Led smo sekali na reki, pa se je udaril led. Hoteli ste ga spraviti na beraško palico, pravijo. Zdrsnil sem pod led. Vse se je lomilo in pokalo pod nogami, kar naenkrat pa sama zelena tma. Pa mraz je žgal, mraz. Zli ste bili, pravijo. Da nikogar niste marali, pravijo. Koga ste marali? Mraz me je žgal kosti, pa v možgane tudi. Tudi svoje žene niste marali, pravijo. Kakšen mraz je bil to. Tega le voranca ste hoteli zadaviti, pravijo. Nič hudega ni bilo. Rešili so me, še revme nimam. A svojo žensko ste marali? Tudi pljučnice nisem dobil. Ampak ste najbrž srečali po svetu ženske. Prave ženske, ha? Ne zares. Tiste ta prave srečaš na hitro. V vlaku zamivajo, zagledaš, ko moraš čez 10 minut izstopiti. Pa se zapiči vate in ti vanjo z očmi, pa si sesata in sesata z očmi duši. Ti njeno, ona tvojo, pa sta naga. Nemogoče naga. Dokosti slečena, pa ne vidiš nič drugega kot njene oči, ki ne utripajo. Samo široko se odpirajo, da te je strah. Pa se od nje k tebi vali moč. In vse to traja strašno dolgo, ker čutiš samo njo in tisto tudi ni poželenje, ampak nekaj kakor zginjanje. Ampak raje šparam take spomine. Zelo hitro zginejo, pa nimam nič več. Zakaj sem to tebi povedal, a? Zakaj si hotel ubiti ti svojega sina? To se je že zdavnaj preselilo drugam. Na jezike ljudi je sedlo in se zdaj seli z jezika na jezik. Res pa ni. Če sebe mislim takega, ni res. Jaz sem drugot. To ste si izmislili. O ne. Človek kar zgine od nekod. Kar naenkrat potegneš pete od tam, kjer si trdno stal, pa že ni več res. Ja. Zakaj pa tlej živimo? Kaj pa jaz vem? Mlade vprašaj. Ko si mlad, vse veš. Vse veš, kar hočeš. Bojim se žensk. Kar strah me je, če sem s kakšno sam. Ker če miš in misliš z desetino možganov kakšno misel, ki je takšna kot na pol crknjena muha. Tudi ljudi se bojim. Raje se skrijem, kot da bi koga srečal. Suša, ki suši žilico za žilico, ja, pa včasih led. Sam led, kamorkoli se obrneš. Bojim se smrti. Misliš, da bi se včasih pogovarjal s tabo? Ja, kje pa? Takrat sem bil drug človek. Kdo ste zdaj? Starec. Smrt me je pozabila. Sodni dan bo štrobil, mi jo ponaša ta mlada. Pojdi že, sicem te. Pozdravljen. Ko sem jo prvič zagledal, ko se od prvič spomnim, ko se je razodela s travniki, ko se je s pisanimi njivami, ko se je s klici, ko se je s petelinjim petjem, ko je njeno veliko telo slačila megla, da so ostali zvoniki, ki jih je treslo zvonjenje, ko je zasejana s pasjimi laježi, klici voznikov, konjskim hrzanjem, rekel sem, zajahal bom konja.
Rekel sem, da bom prilepljen ob tenko konjsko kožo, sem rekel. Jahal bom po tvojih belih cestah, jahal bom pod tvojimi širokimi okni, sem rekel. Zmagoslavno te bom prejahal. In zvečer, ko sem te gledal s hriba, so gorele luči, kjer imaš oči. So gorele luči, kjer imaš ustnice, ki čakajo mene. Pol odprte, da so kazale bele zobe, ki bojo grizli moj život. Je bila tišina in polmrak na tvojem trebuhu, kjer je luč sežiganja zame. Zame. Prejahal te bom, dolina, sem rekel. Na divjih konjih te bom, na mladosti te bom, sem rekel. Tvoje bogastvo si bom podjarmil, dolina. Katra Murovčan. Pravim, odkar nimam več hiše, se včasih komu pridružim. Dolg čas mi je sami prenočevati, ljudje pa so sprijeni. Otroci nagajajo po hišah ali buljejo vate iz kakšnega kota, kot da si strah. Pa sem si rekla, nocoj mi bo Murovčan delal družbo ali jaz njemu, kakor že bo. A me ne maraš za družbo? Obsedlo te je ali ne to klepetanje? Glej ga, ne mara, če govorim. Najbrž celo ne maraš, da sem na svetu. Pa bom šla kar s tabo. Da vidim, kje imaš tisti kotiček, kjer po noči predeš. Povsod je kotiček, pod vsakim drevesom. Ne boš me sparil, ne. Kar delaj se svetega puščavnika, kolikor hočeš, katre ne boš. No kaj, greva naprej, ne? A kar v listje se boš zakopal. Ja, saj nisi jazbec, saj si človek, ne? O, mene ne boš takole opeharil, mene že ne. Kar tukaj bom sedela, pa če celo noč ne premaknem, se pa ne premaknem. Si slišal? Ja, menda ne misliš zaspati kar takole. Pa brez večerje. Bi ne pokusila kaj iz tvoje malhe? Bi je ne odprl? Ne pokazal dragocenosti, ki jih skrivaš pred svetom. Skoplji se iz tega listja, ti uš krvava, bova malo prigriznila, ne? Ja, kam pa greš? Drugem. Tako je prav. Pa še jaz, da bomo videli ta drugam. Pokazal mi boš svojo hišico, svojo vejnato palačo. Murovčan se ustavi. Tukaj le je moja palača vejnata. Zdaj se pa ne premaknem, ti pa pojdi po svoji poti. Ne grem, pa ne grem. Bi kaj prigriznil? Kruh, bi ga. Kar vzemi. Zadnje čase vidim, ti ne gre dobro. Vidim, da si iz prosojnosti stradežne. Te žandarji preganjajo, ne? Sem slišala, da take kot si ti kar postrelijo. Kar obzit pa bumf. Se jih ne bojiš? Se v gost skrijem, pa je. Pa komunisti? Pravijo, da so hoste polne komunistov. Se jih ne bojiš? Se skrijem. Z gozdom sva prijatelja. Poznaš gozdove, ljudi ne? Če bi ti vedel, kaj sem že slišala o tebi. Da si bil v Lemenatu, je najbrž res. Saj si čisto farški pod kožo. Da si mater ubil, je najbrž tudi res. Saj si zmeraj žalosten, pa divje gledaš. To pa divje iz te svoje brade. Ja, kam pa spet? Murovčan se zakopava v listje. Spat! Spav bom. O, ne. Kar takole se mi ne boš zmuznil, spanje. Prej mi boš še kaj povedal, slišiš? Me kar mika, da bi zlezla k tebi. Da bi se pogrela, če nisi mrzel. Vsaj kožo imaš mrzlo, bi rekla. Ha, ali imaš uši? Ne znaš utihniti. Kdo ve, pri takih le se kar same zaredijo uši. Če bi še imela svojo bajto, bi te povabila k sebi. Bi nama ne bilo dolg čas skupaj. Ej, bajta, moja bajta. Bog jo je dal, hudič jo je vzel, pravim. Ogen, ne hudič. No, si se oglasil. Zebe me na tejle korenini. Na korenini je mraz od korenine. Od noči je mraz.
Tebi je najbrž toplo tebi. Tebe nikoli ne zebe, ko si iz mraza. Bi se stisnila k tebi, pa se bojim, da me boš zaklal, kot si svojo mater. A je čisto vseeno. Zakolji, če hočeš. Za mano ne bo nobeden jokal. Daj no, zakaj si tako sključen? Roke stran! No, veš kaj. Zadnji čas je, da zgubiš svojo nedolžnost. Boga zahvali, da se je našla taka, ki se te hoče usmiliti. Saj vidiš, noč ima svojo moč. Kako si zavozlal te hlače? No. Aha. Ja, kega pa imaš? Ja, ja takole majhnega. Ja, kaj pa boš s takim le? Čakaj, da ti ga ogrejem. Ga oživim, da bo poskakoval veseli trijanček. Oh, hudič, babi! Murovčan zbeži. Ja, kaj sem ti naredila? A ja, ti bi se rad lovil po hosti. Pa dajva. Ampak ko te ujamem, ko te katra ujame, boš njen. Neža Voranc. Ta dom, ta črna hiša naseljena sapami, ki zjutra jamrajo v dimu, ki ves božji dan ropotajo z opaži, s plankami na pol pribitimi. Ta strop, ki visi nad mano, ki se počasi, nevidno skoraj pa vendar z grožnjo vdira. To škrobotanje v lesu, ko da je vse preluknjeno z glasovi. Ti glasovi, ki v nespečnih nočeh tiktakajo na vzočnost drobnih luknic. Ti prepihi pod posteljo. Ti prepihi ledeni, ki nas odnašajo. Spomladi grabimo listje, ga tlačimo v mreže za steljo. Spomladi obžagujemo jablane in hruške. Spomladi se slišijo naše sekirice daleč, ko delamo butare. Ta zemlja, ki sem jo spoznala s prsti, ki sem jo spoznala s kožo na kolenih, ta zemlja, ki sem jo preklečala neštetokrat po dolgem in počes, ta tenka zemlja, ki povsod kaže svoje kosti, ta zemlja goljofiva, jalova zemlja, ki nasvara šiškastimi plodovi, s prekratkimi klasi. Naprežemo živino in vozimo domov drva. Drva. Naprežemo živino in vozimo steljo. Steljo. Naprežemo in orjemo prve brazde prašne, plitve brazde, da se kadi spod njih. V južnem vetru orjemo spomladi živino, ki jo je prestradala zima. Počivamo sredi brazde, prigovarjamo vpregi, ki se ji kadi z ostrih lakotnic. On je molčavec. On je že zdavna izrekel zadnjo obljubo. Jaz pa rabim obljubo. Rabim svetle besede, ki se prepletajo v pisano kito iz dvojne želje. Če se spomnim na travnike, če se spomnim na polja, če se spomnim na ceste, če se spomnim na dom, če se na takšen dom, kot sva rekla, kot sva znala načrtovati nekoč. Polja ne bom razširil, travnikov ne bom dokupil, ne gozda. Novih njiv ne bom skrčil, ne bom skopal novih potov in tudi doma ne bom postavil drugega. Naj jejo stari zvoki dom, naj škrebljajo in tiktakajo po njem. Moje uho jih je vajeno. Spanje mi predejo. Če se spomnim doline svoje, če se spomnim doma v dolini njiv naših, naših njiv bogatih, dolgih travnikov, če se spomnim, upanje v dolini, če se spomnim, varnosti v dolini pa trdnosti, dolinske prostornosti. Ta samotnost, ki pogosteje prihaja iz grabnov, ta vzdih, ki se dolgo, dolgo kotali po rebreh, ta tihi beg divjačine med sencami, to votlo trkanje detla ob deblo. Na zvokih, na prepihih je ta hiša. Kdo bo podpiral zvoke in prepihe? Iz samotnosti in molka je moj mož. Kaj naj vprašam molk, ki ne odgovarja? In otroci.
Moj bog, otroci, kdaj ste nastali, kdaj rasete, kdaj nam popijete srce? Ko zjutraj stopim na vzhodno stran, vidim, še je pripet tvoj dom na vrhu hriba. Še te oblaja pes s cvilečim glasom, ko greš mimo njega. Še stopaš s košem rezanice v hlev. Še ženeš živino na pojišče. Še se zabliska okno, polno tihe svetlobe. Še plapola dim v visokem miru. Se še držiš? Zavpijem. Te še niso? In vem, da sem povezan s tabo s trdnim vrvjem upanja, čeprav sva ujeta v isto mrežo. Se kdaj bojiš? Zavpijem. Bojim se, ja, bojim, pa še kako. Po noči hodim v hosto spat med jazbedze in lisice. A veš, da se zjutraj kradem k domu kakor tat? Da se vsako jutro bojim, kdaj bo počil strel iz doma namenjen meni? A veš, kako je to? A veš, da je to vsako jutro in vsako jutro isti strah? Na listje hodim spat, med klope hodim spat, med gozdno mrgolazen polagam svojo rit k počitku. Balada o prvorojenem. O svetem Jakobu so noči kratke. Ko vstanem, še ukajo sove na večerni strani. Na vzhodne je nebo sivkasto od svetlikanja. Mesec še ne ugasne svoje buče. Trdo sveti jutranica. O svetem Jakobu otrem bruse v roso, ko brusim srpe. Klepljem, da odmeva v plitvih jezercih mraka, da se dan hitreje, da ni, da ptiči odpro svetle kljune. Odkosim travo za hišo, rosa šprica visoko do kolen. O svetem Jakobu sva na vse zgodaj žela na njivi še temni. Tako da sem tipala slamo, preden sem jo odžela, da sem zvila prvo povesmo. Prišel je iz gozda, fant z dolgimi lesmi. Visok, truden, da je komaj prestavljal noge. Dobro jutro je voščil in sedel v roso. Da prihaja z Dolenske. Da je tudi naš na Dolenskem, sem rekla. Da ga je mogoče srečal. Seveda sem ga, je rekel. Kje si ga srečal? Sem vprašal, nisem čisto zaupal. Da je bil ranjen, je rekel. Ranjen? Hudo ranjen? Sem vprašala. Kam je bil ranjen? Sem vprašala. Da ne ve, je rekel, ker ni bil čisto zraven. Ali je res, da ranjence ustrelite? Sem vprašala. Ne na Dolenskem, je rekel. Tam imamo bolnice in svobodno ozemlje. Pa ste ga dali v bolnico našega, sem vprašal. Nisem bil čisto zraven, je spet rekel. Ni bila moja četa. In ne veš, kako se je zgodilo, sem vprašal. Po noči so jih napadli na skednju fašisti. Niso imeli stražarja, sem vprašal. Stražarja so v spanju zaklali, je rekel. Pa se je kdo rešil skednja, sem vprašal. Fašisti so metali bombe na speče, pa je ostal vaš ali njegov pomočnik in začel streljati, da so se umaknili. Hoteli so ga rešiti, pa ni pustil, ko je bil zadet. Kdo ni pustil, sem vprašala. Ta, ki je bil zadet, je rekel. Kdo je bil zadet, sem vprašala. Vaš je bil zadet, je rekel in gledal v zemljo. Kaj praviš? Sem zavpila. Potle je mrtev. Nisi zavpila. Samo nekaj si mrmrala. Tako da sem se prestrašil zate, si bila resasta. Bila si taka, kot da ti svet pleše in se noče ustaviti. Dala sva mu zajtrk. In potle je povedal, da so jih razstavili, fašisti. Mrtve so razstavili v tistem trgu. Tam so ležali nekaj dni kot divjačina po uspešnem lovu. O svetem Jakobu so dnevi dolgi, so visoki,
Dnevi so polni dolgih svetlob in zvonjenja. Ko sem potlej klepal srpe, sem jih tako, kot da klepljem železno bolečino, kot da jo tanšam, pa brusim sebi namenjeno. V svetega Jakoba so okovane mrtve oči mojega otroka. Pa sem rekla, da sem slišala v sanjah, kako mlad fant kliče za našo hišo. Kako leži krvav na gnojišču. Kako mu počasi odteka življenje. Kako kliče in kliče v dolgo sansko večnost ime mame. Kako nisem mogla vstati, nisem mogla zaradi svinčenih nog. Zaradi telesa, ki je težko. Zaradi razdalje, ki je tudi bila v tisti mlačni bližini. Pa sem rekla, to noč si bom zapomnila. Te sanje. To noč se je nekaj zgodilo. Moj Bog, pa ja ne mojemu. Katra in Murovčan, ki se lovita po prizorišču, strgata mrežo. Vanjo se zapleteta in ujameta. Všeč mi je, da se takole loviva. Zelo mi je všeč. Tisti deci so se kar zavalili name, pa hopsa, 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 pa so si že zapenjali bavtaro. Še zadihale nisem, pa je bilo konec. Ho, s tabo lovim sapo že zdaj, ko komaj diham. Ampak kje vrabca si? Spet steče med drevje in se vrne še bolj slečena. Hej, kje si? Oglasi se! Murovčan, saj te ne bom snedla. Tako bom mehka pa dobra, da ne boš znal jenjati, ko boš začel. Si že kdaj imel tako katro, kot sem jaz? Si jo poskusil, kakšna je od znotraj? Si jo že kdaj pošlatal, kako vroča je med nogami, a? Murovčan, tepec prekleti, kje se skrivaš? Spet zgine med drevje in se vrne skoraj slečena. Saj ni treba, če nočeš. Samo vrni se, ko me je strah takole v gozdu po noči. Slišiš? Nič nočem od tebe, samo prikaži se. V kaj si se spremenil? Ali res lahko postaneš drevo? To bi rada videla. Pridi, mi boš pomagal iskati obleko ti, ki vidiš v temi kot maček. Me boš pustil zmrzniti v goščavi. Murovčan! Kaj hočeš? Si se vrnil? Zakaj misliš? Saj se ne moreva vso noč loviti, ne? Boš pa ja kaj storil zame, nesrečno žensko. Kaj naj naredim? Stopi za mano, za drevje. Stopi. Zadosti sva se lovila. Le pojdi. Ti bom pokazala, kaj. Ga prime in odvleče. Počakaj, da pridem do sape. Ne, zdaj pa ne. Ne počakam. Počakaj, no. Mlajši si od mene, pa me ne dohajaš. Votle noge imam. Stopi, brž. Kosti me bolijo v nogah, če tečem. Pri tvojih letih? Jih nisem šparal kot ti. Vsak jih je po svoje mehčal, kosti. Jaz tudi. Postojva za trenutek. Zdajle, ravno zdajle, pa že ne. Prav, kar sam teci za svojim konjem. Stopi, stopi, sem rekel. Meni se ne mudi. Lahko se tudi vrnem. Vrneš? Pa, precej. Ne boš se, ne boš. Pa se bom. Bog ti požegnaj tvoj lov. To je tudi tvoj lov. Moj? Koga jaz lovim? Da tu loviš. To je tvoj tat, ne moj. Konj je moj, tat pa tvoj. Kako to misliš? Kot sem dejal, tako sem mislil. Počakaj, hudiča, to mi boš razložil. Kar stopi, zdaj ne moreš več nazaj. Katra, Murovčan. Katra priteče gola ali napol gola med drevjem. O, prekliti nedolžnik, kaj takega? Sej ne zna jenjati, ko je začel. Kar naprej bi me natepaval. Katra,
Samo še enkrat, katra! Samo še enkrat, katra! Ne, ne morem. Ali veš, da ne morem? Me nisi zadosti pritiskal. Muravčan jo odvleče, potem, ko se upira. Katra se hitro vrne v begu in se hitro skrije. Ko priteče za njo Muravčan, ga močno udari po glavi. Muravčan pade in obleži. Tu imaš, še enkrat! Boš ti mene, pošteno žensko, boš ti potuhnjene ciganski, ti pankrt beraški. Ali imaš zdaj zadosti, Katre, ali še ne? Jaz zdaj bo pa spet molčal. Jaz zdaj se bo pa spet potuhnil. Ali takole postaneš drevo? Ali tako? Jezus, krval je. Pa ga ja nisem preveč. Zbudi se vendar, odpri oči, poglej me. Se je bilo vse skupaj samo hec, ne? Nič. O, kurc, kurca, zdaj bo pa umrl. Kar takole se mi bo stegnil. Ampak jaz kar grem. Kar oblečem se pa grem. Ti pa leži tu. Občutljiv si bil kakor jajce. Udariš ga na rahlo, da bi ga spravil k pameti, pa se mu že razlije rumenjak. Ha, grem, grem. Katra odide. Odkot prihajajo njihove otroške glave? Njihove ljubiznive ljubezni, vredne, mehke, nezavarovane glave z obrazi iz svetlobe. Iz svetlobe in veselja. In se bojiš, da se bo urezal z nožem, da bo padel vodnjak, da bo padel slemena, se bojiš. V spanju te preganjajo okrutnosti, storjene tvojim otrokom, polne negibne krivde. Pa vendar, odkot prihajajo, ko vidiš, da so tujci tvoji otroci? Ko ti prvič spregovori z njihovim glasom neznanec, se prestrašiš prvič. Neznanec pa rase in rase v tvoji postelji, hodi s tabo na polje, poti se s tabo svojim neznanim vonjem. Si mislil, da boš ti. Da boš živel v prihodnosti pomnožen, močnejši, kot si zdaj si mislil, da boš. Potlej vidiš, da so tvoji otroci padli v vodnjak, da so se porezali s prirojenimi noži, da so se potolkli, ranili na skalah, ki jih samo tvoji otroci poznajo, ti ne. In tvoje naročje je prazno in starost seje van, hitro seje semena oddaljevanja. Sem mislil, ko bojo zrasli. Sem mislil, ko se mi pridruži 6 vorancev, ko bomo postavili nov dom, ki bo zvonil od zvokov svetlobe, zvokov nedelje, nedelje, ki jo čakam, odkar se pomnim. Kam hočeš, Jernej? Nič, nič. Nič, prišel sem. Ali ne vidiš, kako te iščem, ti pa prišel sem? Ja, prišel sem, ne. Greva v gost. V gozdu sva. Našel sem najlepši gost na svetu. Smreke rasejo do sonca. Vršički so zato zmeraj zlato zeleni. In veter, da bi ti slišal veter v tem gozdu. Vse piščali, kar jih more slišati uho. Orgla igličasto, orgla leseno, orgla s temnimi basi, globljimi kot je oska jama. Orgla na veje in vejce, s katerih dežuje srebrno zlat dež zvokov. Kaj boš s tem gozdom, te vprašam? Posekala ga bova. Noro bo. Si misliš, vsak udarec sekire zagomazi po tvojem telesu, pa ga spreminja v zvoke. Si misliš žago? Joj, žaga v tem gozdu, ata. Svet mi zamiglja pred očmi, ko slišim ta zvok. Ali veš, čemu te iščem? Zaradi gozda. Ne zaradi gozda, o ne. Ker ne bova šla v noben gost več skupaj, tako sem sklenil. Ne zaradi žage in sekire, ker ne bova vzela skupaj v roke nikoli več žage in sekire, tako sem sklenil. Mi dva ne več skupaj. Ali veš, kakšen gost je to?
Ptiči gnezdijo v njem zelo visoko in vsak ptiči glas se razprši v mavrico med debli. Si misliš, zdaj spomladi, mavrični slapovi gorijo in se gibljajo in padajo z višine in pršijo nazaj, nazaj v višine. V noben gost ne bova šla skupaj. Mi dva ne. Si tako sklenil? Ne maraš videti dveh jastrebov visoko, visoko nad gozdom. Ne maraš videti repetavk razprostrtih. Ne maraš, si rekel. Rjavo je zlato višine iz talilnic sonca na repetavkah, poškropljeno iz ust poldneva. Ne maraš slišati dveh klicev v višinah razprostranjenih klicev neba, ki sta žametna, kot da nebo kliče zemljo. Ne maraš, si rekel. Iščem te tako potuhnjeno, te iščem, odkar sem spoznal, odkar sem te zagledal, tujca, ki mu božam njegovo roko, njegovo s tujstvom nabudičeno kožo. Ja, zakaj, ata? Povej, zakaj. Ja, zakaj, Jernej? Zakaj, te vprašam? Zasledujem te kot divjačino, še bolje, kot zasledujemo tatinsko zverino, ki krade na naših poljih. Zdaj pa pojdi iz san, umri v sanjah mojih. Vidim te drugačnega, nasprotnega sebi, te vidim. Jernej odide. Ima revolver sabo. Bo streljal norec zmešani, ko se mu približava. Name bo streljal. Ali lahko rečem, da ne bo? In če bo, če me zadene, kdo bo kriv, jaz ali on? Če zadene žagarja, umor, morilec. Ne. Očeto morilec. Ne, ne boš. Ga poznam toliko, da bi lahko vedel, česa je zmožen. Saj to, česa je zmožen. Ga poznam. Ne, posebno zdaj le ga čisto nič ne poznam. Lahko je kdorkoli. Lahko je čisto drugačen, čisto tuj. Slep od kakšnega čudnega sklepa. Ne, ne poznam ga. Čisto nič ni iz našega gnezda, ni iz človeškega, tujec je, norec, norec je, bolnik, takšen, da mu jaz ne morem pomagati. Se mi je zdelo, kam se je zatekel, k babnici se je spravil. Ja, v tale hlev je zavil s konjem. Jaz se ne upam noter, bo streljal. Pojdiva noter, vzemiva konja. Kaj, če preži na naju, če strelja? A kje le, zdaj spi. Nisem prepričan. Ne upam se v hlev. Kaj pa boš? Jaz bom stražil, ti stopiš po žandarje. Sam pojdi po nje, bom jaz stražil. No, to pa ne. Ne grem po Nemce. Žandari so Nemci. Tudi tatovi niso naši ljudje. Jaz, razumi me, ne bom šel k Nemcem. Tvoj konje. Tat pa tvoj. Saj zato. Če grem jaz, me bojo lovili komunisti, češ da sem izdal našega človeka Nemcem. Še ubijajo me. A nobeden te ne bo. Da ti že veš. Ti si povezan z njimi. Grem. Ampak tudi midva sva opravila. Midva? Zakaj? Konje bi bolje varoval, bi ti lahko odgovoril. Kaj pa jaz? Koga ne bi jaz bolje varoval? Kazni je potreben, kazen ga bo ozdravila norosti. Koga? Da tu, koga pa? Misliš, da mene? Kaj jaz vem, zadosti si zmešan zdajle. Čisto zmešan si. Prav, skril se bom in vas počakal. Je vsa iz kože, ki diši? Je vsa iz prsi, ki se me dotikajo, ki se me... Z bradavicama. Je vsa izvonja, ki mi stiska čelo. Je vsa izvonja, ki mi diši v središču glave. Sladkost njenih tisočerih mater je diši iz ust.
V sladkem mleku njenih tisočerih mater se bleščim, ki sem ogen. Ogen. Kot da je okradel tvojo hišo dim, je. Kot da je legel na njo, jo zakril očem, je. Kot da jo ruje iz tal, kot da jo odnaša, je. Kot da jo suklja v nebo, je. Kot da je nebo več spustil, je. Se še držiš? Ne vidim te. Še prihajaš iz gozda zjutraj, še z ležišča mrgolaznega, še listnatega, še strahom, strahom vsaj. Ko ni strahu, ni več ničesar. Te je še strah. Tvoj dom je obljuba mojemu domu. Koga bo klicalo upanje na drugo goro, če bo gora prazna, gola kot črepinja? Če nima upanje, so trpina v upanju, lahko še upa. Ko da bi švignil ogen iz dima, strastni ogen, ko da bi se pokazal nož ognja, ostri nož, ko da bi treščila sekira ognja, visoko vzdignjena, ko da bi udarila v srce hiše, mrgoleče srce, ko da bi ga razsekala, staro srce. Povej, se še držiš, še dihaš. Povej, ker Bog bo umrl brez naših bivališč. Povej, ker Bog umira z našo smrtjo. Udarec, udarec živinski sosed, ja. Kot žival se valjaš, sosed, ja. Žival pride po te, sosed, ja. Žival te povoha, o, sosed, o. Žival postajaš, ko se steguješ, sosed, ja. Vrtel sem oči, sosed, tako hitro, kot pobezljale kroglice. Pa sem že videl, krčil sem kremplje. Zelo razločno sem gledal. Po nogah navzgor je prihajalo čisto ledeno. Okamnelost me je držala za noge. Ja, sosed, sapa ni mogla v pljuča. Tako, sosed, zdaj frčim po zraku kot frčanje. Zdaj dirjam brez nog po poti. In svojo bučo nosim v rokah, držim jo za dve koščici. Kot za noge, kot kokoš držim svojo glavo. Ej, sosed! Prekucnem se kamorkoli, oja, v brezno na glavo, v srčiko zemlje, skoznjo, skozi gorečo žlindro, ogen si položim na jezik, hočeš? Noževo ostrino obliznem, oja, švignem skozi šivankina ušesa, zemljo si posadim na mezinec. To moje truplo, ki leži pred pragom ognja, kako me je namučilo. In žena gori, otroci gorijo, gorijo v kletki ognja. Jaz pa sem prevelik, jaz pa sem premajhen za tvojo pamet, sosed, ja. Vrni mi pamet, posodi mi svojo pamet, to pamet nespametno, samo za hip mi jo daj, moj sosed, hej, za nespameten trenutek upanja. Zgoraj sem, sosed, oho, tudi spodaj sem, oho, tudi na vzhodu sem, oho. Tudi na zahodu sem, oho. Širim se iz vseh središč, sosed, oho, ho. Na vse strani, sosed, oho. Sem pri tebi, pa me ne vidiš. Kričim vate, pa me ne slišiš. Oho, ho. Neža Voranc. Si se vrnil. Ja. Sam? Sam. Kje je Žagar? Domov je odšel. Pa kon? Sta našla konja? Sva. Sabo ga je odpeljal. Povej, no.
Vsako besedo moram izvleči iz tebe. Kaj? No kaj? Povej. A je bil Jernej? Bil. Kje je zdaj? Povej, no. Povej, kje je. Zaprt. Kdo je prijavil? Jaz. Ti? Ti? Zakaj si to storil? Moral sem. Ni šlo drugače. Zmeraj rečeš tako. Zmeraj, kadar si kriv. Kriv? Jaz kriv. Kriv sem, ker sem njegov oče, ker nisem že zdavnaj ugledal pa uničil njegove tatinske narave. Zato sem kriv, ne za tisto, kar ti misliš. Zdaj, ko je prepozno, misliš, da boš spremenil to njegovo naravo, ne? Ampak zdaj je prepozno. Prepozno je. Prej bi bil, prej. Če nisem jaz, jo bojo drugi spremenili. Na prave si se obrnil, ti znajo, se veš kako. Ne bom poslušal tega, mislil sem tudi na hišo. Na sramoto. To si mislil. Ta prekleta bajta črviva ti ne bo pomagala pri tem, nič ti ne bo pomagala. Ampak boš že videl, kam te je pripeljalo tvoje cincanje. Samo še to mi povej, kam so ga odpeljali. V bolnico za zdaj. Jezus, ali je ranjen? Prišla sta žandarja, eden je šel noter in potrkal, drugi je stražil zunaj, Jernej je skočil skozi okno, tisti zunaj je zavpil, naj stoji, ni se ustavil, zato je streljal in ga zadel. Ali hodo? Povej, kam ga je zadel? V roko, samo v roko ga je, njegovo tatinsko roko. Tako. Zdaj vem. Da boš vedel, ne spregovorim več besede s tabo. Da boš vedel, kaj si storil svojim lastnim otrokom. Si to storil. Svojo krvjo si slabše ravnal, kot bi s kakšnim pankrtom. Takšen si. Zmeraj si bil takšen. In takšen boš ostal. Zdaj bo v njej raslo to molčanje kot kruh, ki vzhaja. Dokler ne pride nova nesreča. Nov udarec temen. Dolgo merjen na oba. Samo nesreča, samo krut udarec. Ne veselje, ne upanje, teh ne bo več pod streho. Zapravljena sta, zakopana v njivi, v rebri, v travnike, na hlode. Na hlode sta prikovana, crknjena, križana. Ja, na njivah. Ja, v žetvah. Ja, v oranju. Ja, v brazdah dolgih. Ja, v kepah, na kolenih preplezanih. Ja, v pričakovanju moče. Ja, v razpokah prsti, ja, v razsušeni ilovici, ja, tja je spolzela svetla kaplja ljubezni. Ja, ne najde, ja, ne pomladije, ne klic, ne vekanje, ja, ne moje petje. Ja. Zanka je privezana na odlomljeno vejo. O, preklet, svet hudičev, svinski katrast. O, Madonna, Madonna, porka Madonna. O, jebem ti. Na, pa imaš. O, preklet, red stvari v sran. Prekleta veja zajebana. Priletiš na ritu šivo, ko si mislil, da boš odletel med krilatce pederske. Na, pa imam vrabca na strehi, pa kurca v roki. Fej! Pa rit na prepihu, pa prebunkano bučo.
A, med drevje, sem rekel, bom zlezel. A, veja, sem rekel, bom postal suha na suhi veji. A, pa kako se bom sušil, pa sušil na sončku, v čedno trupelce. A, na, hudič, pa imam, pa imam, pa imam. Bom še enkrat poskusil. Ne. Si s name, Zanko. Zbrihtalo se mi je v buči. Ne, ne bom več lezel na vejo, ne. Ne več Zanke za vrat prekleti. Ne, pa ne. Pa smisel, sem rekel, bom našel. Bom, ja, hudičev, zašuštren smisel s to svojo opičjo glavo. Bom, bom. Kar poglej si ga, na vejici visi, na suhi odlomljeni. Pa drevo lahko postanem. Drevo, drevce, a ne? Ja, hudič, hudičev. Ja, le kje, le kam, le kako krval križan duš. Medtem, ko Muravčan govori, pride veter, ki če dalje bolj vrtinči listje in slamo in jo raznaša na vse strani. Tudi v auditoriji.